Predstavil vam bo vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2017, 144 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškob ter brez korozije. Na desni strani vzmet ter blažilnik prav tako odlično ohranjena. Zadnji izpušni lonec, brez poškob ter brez korozije. Rezervoar za gorivo, prav tako brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših pikic od kamenčkov, nič hujšega. Drugače zelo dobrem stanju. Platišče spredaj levo, brez poškodb, zelo manjša poročninska praskica, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb, zelo manjša poročninska praskica, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, nekaj manjših poročninskih praskic. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.